To je rodne vrste v biologiji, poimenujemo tiste vrste organizmov, ki smo jih s medcelinskim trgovanjem in potovanji že tisočletja prenašali in prenesli iz njihovih prvotnih habitatov v čisto novo in drugačno okolje. Mnoge rastlinske vrste so postale za človeka koristne, druge spet so se močno razširile in postale invazivne. Ja, tukaj smo pred enim eno tujerodno invazivno vrsto, ki se kliče dresnik. Teh dresnikov je več. So zelo invazivne in ponavadi pridejo na določena mesta, ko se prevaža zemljo z raznih izkopov, z raznih delovišč. In potem se tam razširi in se izredno težko potem izkorenini. Zakaj vemo, da, kdaj vemo, da je, postane rastlina invazivna? Takrat, kadar se izredno dobro prilagodi na to okolje, se začne dobro razmnoževati in potem je v tem okolju lahko škodi drugim rastlinam. Invazivne vrste se širijo semeni in koreninskim sistemom. Rade naseljujejo odprte površine in bregove rek, kjer spreminjajo celotne ekosisteme v enolično pokrajino. Ob reki reki so obrežja gosto porasla s topinamburjem in žlezavo nedotiko. Pa jesen, Allianthus altissima po latinsko, zelo podoben našemu velikemu jesenu, zato se tudi tako kliče. Listi so taki dokaj veliki. Je pa problem pri njemu, ne, ker je tako hudo invaziven, izriva vse in tudi če en majhen košček, recimo že toliko ali pa še manj, je dovolj, da če taka korenica ostane v zemlji, ne, bo pognal na novo in se ga ne bomo rešili, ne, zelo, zelo težko. Pri njemu smo poskušali ene take bolj eko metode, kako se ga znebiti in smo v bistvu, ko smo posekali ta večja drevesa, smo na štor nastavili sov, kuhinsko navadno sov in ta sov potem jo posrka vase in ta sov je nekako delovala, ker mi s raznimi strupi herbicidi se pač ne gremo, ne? Ni, ti ne vem, koliko so učinkoviti, če sem pošten. Je pa ta sov zagotovo ta prava. Ne? In seveda, ker ga ne maramo, ga potem tudi pulimo. Ne? Se ga poskušamo znebiti, če že ga je treba spult, se pravi, z vsemi korenikami vred, je pa problem, ne, spet to, če malo ostane, potem ostane in spet rase naprej. Ker je strupen, je dobro, da imamo rokavice, ker povzroča tahikardijo, v bistvu srčni bolniki, boljše se ga ne dotikajo, sicer pa, dokler ga je še v majhnih količinah, se ga splača pult, kasneje pa to že skoraj da brezupen postopek in ne pridemo daleč. Tale pa jesen, tukaj je še mlad, ne? Ampak ta zadeva, to je pravo drevo, lejte, koliko visoko lahko zraste, ne? To je zelo hitro raztroča rastlina, zraste tudi po 2 metra na leto in je v trenutku prekrije vse, preraste vse in je problem potem še večji. Ambrozija je ena izmed invazivk, ki zelo vpliva na zdravje ljudi, se povzroča njen pelod alergene reakcije. Zaenkrat pri nas na tem območju Vremske doline in Brkinov teh invazivnih vrst še ni toliko v takem velikem številu ali pa da bi delali neke večje probleme. Mi gozdari spremljamo vsa ta nahajališča, tem, ker vidimo kakšno tako vrsto, da je invazivna, jo zabeležimo in pišemo v te programe, tako da vemo, kje se te nahajajo. Med temi invazivnimi vrstami niso samo rastline. So tudi živali, recimo, so tudi razne gljive, so tudi žuželke. Te pa lahko povzročajo veliko gospodarsko škodo.